Evo, zdaj originalno je tam uživo koncu daje, jaz sem pa tle reklamo o koronavirusu. Ločite se od drugih, pa razumeš? Čak, dej, čak zdaj tih. Dej, dej bot. Čak, zdaj da vidim, kdaj bojo preklopili nazaj v živo. Zdaj pa sledi tema dneva. Kaj imaš ti tam? Tonin. Nocoj o temi dneva, državni zbor, 10 sekund zamika vam. 10 sekund. Ti si 10 sekund pred mano. Ne, tvoja televizija je 10 sekund pred mojo. Lej, dej tih bot, no, dej na glas, dej, no, zdaj usklajujejo nazaj, no. Zelo je konec napovednika. Dober večer. Sekund je zamika. A, 13 sekund. Trinajst sekund so falili. Dobro je, posnel sem jih.